naj, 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 naj. Moj Maribor, ko te zapuščam, postanem čisto nor. Brez družbe tvoje neka nova so pravila, da pridem k tebi, samo to mi v glavi špila. Naj, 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 naj. Moj Maribor, ko te zapuščam, postanem čisto nor. Brez družbe tvoje neka nova so pravila, da pridem tebi samo to... V njegovem osebnem dokumentu piše Jernej Mažgon, a s tem imenom se redko predstavi. Za prijatelje in ljubitelje njegove glasbe je Jerry. Jerry iz Maribora, ki je na glasbenem prizorišču že več kot 20 let. Srečamo ga kot kantavtorja, organizatorja kantavtorskih festivalov, pisca poezije, tekstopisca, poeta, nekdanjega policista. Ja, če rečeš Jernej Mažgon, za mene on Jerry. Ne? Jerryjem se poznamo midva od prvega kantfesta, 2003. Evo, zdaj, celo leto bi lahko rekla, da imamo 20 let poznanstva in sodelovanja. In to je bila ena od takih res lepih in prijetnih sreč z enim pristim, iskrivim in iskrenim kantavtorom. Jaz tako vna, iz srca človek, kantavtor. Se vas caj to ima pol da se vidi, da je človek še policaj. Ne? Zdaj, kot kantavtor sem ga skozi tako gledal malo nekaj vmes med. Če bi zmešal Dylana, pa Marleya, pa ne vem, mogoče Eminema, ne. Vidoba Jerryja, ne. In, videl, da je malo, ne, zelo dosti grifa v sebi. In to mi je bilo od nekaj nekda, se bi to dopalo, ne. To bi tudi kantavtor v osnovi ne bija, nekdo, ki ima jajca po domači povejeno, da nastavi ogledalo v družbi, da je direkten, spontan, neposreden in Jerry je to od nekdo bio. Jerry je bil svojena, ko je bil mlad, je bil tak petarda energije, ne, eksplozija energije, super socialno bitje, ki dejansko ni bilo časa v dnevu, ko nisi mogel Jerryja poklicati, pa on ni bil za akcijo. On je bil vedno za akcijo, sploh v svojem obdobju, ko še je bil policaj, je seveda vsak svoj trenutek, ko je imel prost, je izkoristil za to, da je bil z umetniki, da je neki kontrast doživel. Tako da mi smo res dosti okrog in prepotovali in prešpilali teh trenutkov, je bilo res dosti. Od nekih tinejdžerskih trenutkov na morju, v Poreču, pa potem različni studiji, Pribaumanu, produkcija in SOS festivali. Že kot fantič je kazal zanimanje za glasbo in pisanje besedil. Moja babica je igrala kitaro, pa je bila ljudska pevka, da rečem, na kitari. Ona mi je dala prve pesmi, da sem iz njo pel. Pa, ko se spomnim, da sem bil star od 4, 3 leta, 5 let, recimo, da sem že držal kitaro v rokah, pa neki akord probal primiti. Tako da me je že takrat privlačila kitara non-stop. In pol, pri 7 letih so me pa potem vpisali v glasbeno šolo, tudi na pobudo babice, da me naj vpišejo. In tu sem se odločil za kitaro. Teksti so se pojavili moji pri 9 letih, ker sem imel pesmarico Moje pesme, moje sanje, čisto taki naslov na prvo roko, na prvo žogo. In tu sem začel pisati poezijo. Prva pesem je o sinici. Ptice imam še vedno danes rad. To je bila napisana 4.4.1988. Na Krdeljevi 73, kjer sem prebival v aprilu. Glavnem, najlepša sinica. Sinica, sinica, sinica je zmerom najlepša ptica. Vedno se važi naokrog in to že od mladih nog. Ptice jo imajo za norca, kot bi jo imele za škorca. Sinica se odpravi v svet, da poišče rožic pet. Sinica najde pesnika, ki pravkar išče rimo, saj to je lonec in na koncu konec.
Prvi nastop se je bil v glasbeni šoli zunaj na ulici, ko sem bil star, mislim, 9 let, smo morali iti nastopati na ulico, da zašpilamo nekaj zunaj, da prebijemo led, treme in tega. To je bil prvi nastop. Potem sem se kar dosti nastopal v letni koloniji Poreču. Tam sem imel vedno publiko, še zdaj se šalim, vedno sem imel vsake večer 500-600 ljudi na koncertu, kar jih zdaj nimam, ne. Ampak takrat je to bilo, to je bila kolonija, tu sem nastopal vsaki dan, da rečem. Potem pa pri 13 letih smo igrali Eric Clapton Unplugged projekt v bistroju C, še takratnem na Lentu. Je ta vlastnik takrat organiziral mariborske pubece, da jim pride s kitarami, kdor pač pride, da se pač predstavi neka scena. In mi smo se tam pojavili, ni bilo ozvočene. To je bilo zanimivo, da je moj oče, da bi ga zapomenil, da je zelo prispeval k moji glasbi, vedno me je podpiral. Je takrat na tem koncertu, ko je videl, da ni ozvočenja, je takoj naredil akcijo, gremo po ozvočenje. Jaz imam avto, prikolico imamo, ozvočenje je tam, vzamemo ozvočenje, pripeljamo in smo tisti večer rešili čist na horuk. Jaz imel prvi taki resni nastop. Torej, najprej bi povedal, da Jerryja res poznam dolgo. Že iz njegovega otroštva, iz kolonij, kjer sva že prvič sodelovala. Jerry je bil tisti tip, ki je vedno vlačil kitaro zraven. Ko si ga videl, si imel občutek, ta bo še v pekel ali pa v nebesa prešvercal kitaro. V najstniških letih je sodeloval pri oddaji Mladim Radija Maribor. To je bil čas, ko se je v eni izmed mariborskih sosed skrojevala na slovenski glasbeni sceni, kasneje ena najboljših hip-hop skupin pri nas, Dandruff. Pot se je začela dosti prej, to se pravi že nekje v 4. razredu, kjer sva oba obiskovala glasbeno društvo. Ne? Prevladovali smo večinoma kitaristi, tudi takrat je bila vodja tega društva oziroma glasbena šola ena malo bolj progresivnejših učiteljic, torej smo poleg klasike lahko igrali tudi Beatle in La Bambo, ne? Skratka, tam smo se mi dva nekako ujela in ves čas ohranjala stik, medtem ko naneslo pa je, da je Jernej delal na Radio Maribor na različnih oddajah in potem tam spoznal oziroma srečal producenta, ki je malo pojamral, kako se pač na naši glasbeni sceni nič kaj zanimivega ne dogaja. Takrat je Jernej predstavil demo posnetke Aleša in mene, torej kot neke prazačetke duota Dandruff in jih tudi predstavil, ne, temu producentu Danilu Ženku in na ta način je v bistvu zagotovil, da je plošča tudi pravno formalno zaživela, torej da ni ostalo samo pri demo posnetkih. Policija, brez značke in pištole pač dobiš kretena v uniformi, ki pač nikoli ni v pravi formi. Polno je prhlaja, ki se ga ne da opravo z glave, niti head and shoulders več ne prije do ta prave. Kritiki, ki bojo to poslušali, bojo rekli, da sem nor. Dobrodošli v Maribor. Duo je nastal skupina iz razloga, ker pač nismo imeli inštrumentalo in zato smo morali reverzibilni pristop hip-hopa tukaj uporabiti, kar pomeni, da smo takrat bili tudi eni izmed prvih gobezdačov, ki so imeli band. Ne, silom prilike sicer, ampak je potem na ogromno koncertih odigral kitaro, razen seveda takrat, ko zaradi službenih dolžnosti tega ni mogel, ga je pač nekdo nadomeščal. Drugače pa je ogromno prispeval k, bom rekel, energiji benda in kaj bom rekel, miritvi konfliktov. Ustanovil je tudi svojo glasbeno zasedbo. Prvo se je začelo na srednji glasbeni šoli, kjer sem igral v big bandu Konge nekaj časa in tam sem spoznal Sarito Petrič na basu in Martina Bezeka na kitari. In smo imeli prve vaje kar tam v glasbeni šoli, kjer smo se pogovarjali, kaj bi sploh delali.
in smo videli, da rabimo bobnara, potem sem jaz bobnara Alena našel. In smo imeli prve vaje, pa potem že kar prvo snemanje v studiju pri Ženkotu, Danilotu. Smo posneli Maribor, vračam se k tebi, to je bil prvi komad. Potem pa smo dalje nadaljevali to pot, bili smo prva skupina Eno, kasneje smo se preimenovali v Jerry and Blueberry. Se nižno s tabo bi igral in tebe gledal, dal, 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 dal. In tebe gledal, dal, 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 dal. Še vedno smo prijatelji, pa še vedno jih imam rad. Ki so le pomemben del mojega življenja. Oni so me podpirali ves čas. Ne. To se ne pozabi. Listje, kot listje pada moj pole, če nosim spanec svojim ustom. Jerryja poznam praktično že 25 let. Z njim sem se poznal preko družbe pa prijateljev. Jaz sem delal na društvu mariborskih študentov. Takrat smo organizirali koncert za njegov tedanji band Jerry and Blueberry. Predtem me je kot oblikovalca tudi ponucal v privatnem življenju. Sem oblikoval ta logotip, plakate za njegove, bom rekel, potrebe, ko so nastopali. In potem se je začelo, pa smo se skoraj na dnevni bazi začeli družiti, brenkali. Jaz sem tudi take sorte, da kitare ne spustim skoraj nikoli. Ob glasbenem ustvarjanju s pomočjo prostovoljcev in donatorjev organizira mednarodni kant-avtorski ulični festival Sound of Streets. Od leta 2015 se na festivalu SOS v Mariboru vsako leto predstavljajo domači in tuji kant-avtorji. Bolj eksotično obdobje na eno se je začelo z SOS festivalom. To je kant-avtorski festival, ki smo se odločila, da greva proti kapitalizmu, da delamo z ekipo, ki ne želi praktično honorarja, če ga dobi, ga v bistvu odkloni, ga podari naprej, kjer se jim zdi, da je potrebno. Jaz sem seveda bil tam, bom rekel, iz backstage-a, oblikovalec, komercialist, programer. On je bil ta programski vodja, ima, bom rekel, dosti prijateljev, s katerimi se je povezal, da so nam na tem prvem festivalu sploh, kako bi rekel, prišli pomagati s svojo prisotnostjo, tako je ta stvar zaživela. Na začetku je pisal predvsem ljubezenske pesmi. Povabilo, da napiše pesem za film Kleščar, je v njem prebudilo aktivistično žilico. Njegove pesmi so postale socialna, filozofska in politična sporočila. Je bil en mali tič, po imenu Dušan Vavpotič. To je bila neka taka prva družbena kritična pesem, se mi zdi. O predsedniku, ki sanja, da bi bil predsednik in potem vsa ta sociala okoli naši in beda in to. Čeprav pesmi niso uporabili v Kleščarju, pa je Jerry v tem filmu dobil vlogo. Z Jerryjem se poznava, jaz mislim, da tam že z 90-ih let. Midva sva se družila, mislim, zahajala sva, vtilila sva oba dva, imela skupne prijatelje, oba je glasba zanimala in bil je en meni zelo, zelo srčen in poseben človek, tako da sva se hitro poštekala. Sem snemal film za Ljošo Trnovškom Kleščar in takrat je, ne vem, mislim, da je meni padla nekak ideja, meni je bilo fascinantno pač, ne, to, da je on policaj in se mi je zdelo, da lahko eno fajn manipulacijo naredimo, ker imam pač poznanstvo, ne, policaja. Ti si moj prijatelj, Dule, dolgo se že poznamo, res si pošten človek, povej zdaj ti tu vsem, delaš prekrške? Niti slučajno. Ne delaš prekrške? Niti slučajno. To jaz vem dobro. Ker gledaj, en moj afriški prijatelj meni pravo tak. Ja. Lej, Slovenci smo tak. Ne? Ja. To je telo, to je duša. Ja. Ne? In samo se grebemo. Ja. Ti pa si drugačen, ti pa samo tak si. To je duša, ja. E to je telo. Bravo. To je. Evo, in tako ti samo daješ. In taki so, taki jaz poštujem. Evo, hvala ti lepa. Ja, nekaj, zdaj pa, jaz, ker sem taki tvoj oboževalec, zdaj sem eno pesem napisal. Samo bi skočil po kitaru, takoj prijem, samo počakaj. Ja, dobro, okay. Bomo počakali. Ga čakamo, zdaj, evo, špilo. Pojoči policaj, to imam jaz rad, to je pravi det, prijatelj moj veliki. Be some
kar sem jaz takrat, oziroma kar smo si želeli, ne, kot ekipa narediti, to sem pri Jerryju dobil fantastično. Ja, ja. Sem bil prvič policist v uniformi, ja, ki je imel nalogo v filmu varovati shod, ki ga bo imel bodoči predsednik. Njegov govor sem mogel varovati. Tako, ampak jaz sem bil njegov veliki fan, velik oboževalec in je moralo to tako zgledati na filmu. Ne? Tako, zdaj, če nam je uspelo, ne vem. Z Jerryjem sva sodelovala v Kleščarju, kjer sva imela tudi policijsko-kulturni incident. Namreč ni se dogovoril o uporabi uniforme pred snemanjem in postfestom je bilo kar težko. Se na policiji uskladi, da je vseeno ostal ta posnetek noter, so se strinjali, nam je uspelo, z malo čarovnije. Jerry je izjemno ponosen tudi na projekt Čuzafešt. Zamisel se mu je porodila leta 2012, ko je 3 tedne preživel v zaporu. Zaprt sem bil na protestih leta 2012 v Mariboru, ki so protesti so bili proti takratnemu županu Kanglerju. Mene so pa potem v teh protestih, ko je bilo naređenje, da rečemo po srbsko naređenje, policajem, da morajo pa zdaj vse, ki so ostali, ki niso šli domov, vse hapsiti, vse aretirati, vse v marico. In jaz sem se znašel v tej množici, da rečem, kolateralne škode in pristal v marici in so me držali v zaporu potem 21 dni. In ko sem jaz bil v zaporu, so nas peljali v to dvorano, kjer se danes dogaja Čuzafešt. In to dvorano, ko sem jaz videl prvič, sem se zaljubil takoj. In takoj sem imel tisti vzgib, jaz bi tudi tu igral, ne. Ampak tisti dan na Božič nam je igral župnik na svojo kitaro. In jaz sem videl, kako bi lahko tega župnika že premašil z enim, ki imajo tam oder, tam lahko naredimo sceno. Ono. Pol, ko prireš v eni zaporo, tako razmišljaš, kako je ovim noter težko. Jaz sem bil po nedolžnem noter in potem sem se spraševal, pa dobro, koliko je tu zdaj nedolžnih noter. Mislim, kolikrat sistem, in sem potem napisal ta Gotov si, prvo je nastala ta pesem, sem napisal, koliko jih nedolžnih noter sedi, sistem najeda živce in ljudi. Na eni strani pomanjkanje dokazov, na drugi pa si nekdo roke mazal, spet naj pride, spet naj se vrne, spet se čuje. In je bil ta drugi vzgib to, da narediš nekaj dobrega za socialno izobčene ljudi. In, mislim, kaj pa naj drugega v življenju delam, ko pa da zmisliš nekaj, da bi lahko pripomogel k temu, da je ta svet lepši ali pa boljši. Ni boljšega odgovora bilo za mene, ko pa da idi na reji nekaj za te ljudi, razumeš, pa kaj bo? Čuzafešt je bila pa ena taka res krasna izkušnja. Jaz moram reči, da sem bil malo skeptičen. To je bilo 2017, ko smo šli nastopati v zapore. Skeptičen sem ne bil zaradi najbolj, mislim, skeptično sem bil zaradi obiska, ne? Ker je bil gled neki strašni, neki, ali je bil derbi, liga prvakov, ali nekaj je bilo obisten sajti. Sem jaz mislil, pa dara, gled, zdaj tudi dedi nas tam prišli gledati, kaj nekaj popevljamo, ne. Vraga, puna dvorana, ono, skandiranje, no beseda, taki Johnny Cash feeling je bil, tudi po konc koncerta, dol v parteri, to je ne bilo konec pogovorov. Tako da so že poli malo, aj gremo zdaj spat, ne. Tako da je bilo res krasno izkušnje. Čeprav sta ga skozi otroštvo spremljali glasba in umetnost, nasploh je bil odločen, da bo policist. Sem bil definitivno odločen, da bom policaj, ja, policist. Ker že moj oče je bil policist, dedek je bil, drugi dedek je bil generalmajor, pa glavna uniforma okoli mene, to ves čas ponavljam ljudem, zakaj si ti šel v policijo, zato ker enostavno nisem imel drugega videnja. Ne? Muzika je bila, glasba, kaj če z glasbo, ne? Kaj bom si zdaj zaslužil z glasbo. Policija je pa bila tu neki
ko neko jabolko, ki ga utrgaš, ne, ker ti vse nudijo, tam v Ljubljano se preseliš, stran od staršev, znaš potem neke stvari, ko jih oni znajo. Ne, neka svoboda, ne, tako tisto in na kadetski se mi je vse dogajalo v smeri, da bom jaz policist, ampak kitara je bila ves čas z mano in tudi tam sem igral v šolskem bendu, smo tam v bazenu odvadili v policijskem, pa priključil sem se potem tam tistim krožkom, filmskim krožkom, ker me film zelo interesiral, tako da je bila ta umetnost z mano ves čas. Ja, tem pa, ko se, in bili so tudi dobri z mano, bom rekel, so kar podpirali tam na šoli, ko smo imeli snemanje, enkrat 3 tedne albuma za Dendraf, so mi pustili na dopust, da lahko nem to posneti kitaro. Drugač bi me moral nekdo zamenjati. Ne. Tako da so bili glede tega podporniki. Ne. V policijski uniformi je zdržal 11 let, a za umetniško dušo je bila želja po ustvarjanju glasbe premočna. Za Jerryja lahko rečem, če je bilo več takšnih policistov, kot je bil on, bi policija čist drugače izgledala in odnos do policije in policije do ljudi bi bil popolnoma drugačen, kot smo ga vajeni. Izkušnja je bila izjemna, z njim obiskati Štefko Kučan, Milana takrat ni bilo doma, ker doma k predsedniku sva šla. To je zanimivo. Jerry, pubec iz Maribora, predsednikov, tovariš, da rečem, čuval ga je. Na moji zemlji žite bodeče. Prvih 6 let je pri delu užival, zadnjih 5 let pa trpel. Za hip je pomislil, da bi šel v vojsko, a hitro dojel, da v drugi uniformi ne bi bilo bistveno drugače. In sem rekel, pa ne bom jaz tega, ne, v muziko ostal. In sem pol iskal službo in sem najdel službo v glasbenem centru. Pa sem delal tu v internet trgovini, pa prodajal sem v trgovini glasbila. Vmes po me pa poklical Slavko Škvorc. Je rekel, da pridi k meni, da bi preko javnih del me zaposlil, da bi promoviral stand-up komedijo. Jerryja sem pol seveda še moral prenašati, bom rekel, kot šef, ker ni lahko, tako da njegove šefe iz policije malo razume. S prijateljem in sodelavcem Srđanom Jovanovićem sva nekako Jerryja stimulirala v njegovi glasbeni, na njegovi glasbeni poti in ga celo dala pred stand-up večere, ki sva jih izvajala po Sloveniji, da je z glasbo ogreval. Samo kruha ne, daj že kruh nam vrni, da se da nam vse, smo siti vsega. Samo kruha ne, daj že kruh nam vrni, da se da nam vse, smo siti... Ček, stani. Ko ti piše te pesme? Ja. Pa jesi ti Slovenac? Jesam, pravi, original. Pa šta pevaš ovo, brate mili, kako nema para, kruha nema, gde vam je standard? Opao. Kako opao, kosa ti opala, da Bog da. Ova je neki ubačeni element. Garant nije pravi Slovenac. Mislim, šta da vam kažem, videli ste i sami. U svakoj zemlji ima onih koji šire paniku i strah. Ovaj samo troši kiseoni. Idemo mi da vidimo šta kažu zaposleni, kako se njima dopada u Evropskoj uniji. Potem ključo ga je spremljal tudi v Beograd, kar si je seveda prislužil denar za to potovanje od naju, pa ga plačala in v Beogradu je ostal. Kar je zelo zanimivo, silno zanimivo, Jerryjeva vrnitev. Ni povedal, da se je zaljubil, da je srce se prikovalo v Beograd, ampak je imel fenomenalne razloge. Recimo, ni ga bilo nazaj, ker je prvič v zgodovini vlak iz Beograda odpeljal pred uro, ne z zamudo. Tudi driske so bile, zastrupitve so bile, na koncu je pa le priznal, da je zaljubljen in da nakazal, da ga bo Beograd vzel, vsaj za nekaj časa.